Čisto vsi pričajo o povečanju energije. Kaj vam to pove? Izdelek deluje. Še vedno se sprašujete, kako? Skrivnost je v zmogljivem 600-vatnem motorju in ciklonskem delovanju, ki potisne vse sestavine med turborezila, ki se vrtijo s hitrostjo 10.000 vrtljajev na minuto. Tako razbije in zmelje stebla, peške in kožo, kjer so najpomembnejše hranilne snovi. Na pravi Nutribullet je priložen še 700-mililitrski vrč in dve 500-mililitrski skodelici. Dobili boste tudi rezilo za mletje živil, ki v hipu v prah zdrobi semena, oreščke, zrnje, surovo čokolado in še marsikaj drugega. Vašemu naročilu pa bomo dodali še izjemno darilo. Knjižico Nutribullet z navodilom za uporabo in izjemno uporabnimi ter zdravimi recepti. V knjižici je še 6-tedenski načrt prehrane, s pomočjo katerega so uporabniki že dosegli neverjetne rezultate. Vse to zahvaljujoč spremembi prehranjevalnih navad. Vse našteto bo vaše brezplačno ob nakupu ekstraktorja hranilnih snovi Nutribullet. Ne odlašajte niti minute več. Pokličite in naročite ekstraktor hranilnih snovi Nutribullet zdaj. Izkoristite živila, ki nam jih daje narava in bodite zdravi. To je tudi odlična priložnost za vse mame, saj boste tako prepričale svoje otroke, da zaužijajo več sadja in zelenjave. In kot ste že slišali, počutili se boste bolj polni energije, zdravi in močnejši. Jamčimo varen nakup in dostavo na dom. Še več, če z izdelkom ne boste zadovoljni, ga lahko vrnete in vrnili vam bomo kupnino. Špela in Ana sta izboljšali kakovost svojega življenja. Zdaj si jo lahko tudi vi s pomočjo ekstraktorja Nutribullet, za katerega boste odšteli manj kot 100 evrov. Hvala Nutribullet!